Gospodarska zbornica Slovenije je pripravila strokovni posvet z naslovom Reforma trga dela, kako naprej. Ker ocenjujemo, da je zdaj še pravi čas, da hladnokrvno, racionalno, predvsem pa z argumenti pogledamo, kaj so prinesle spremembe na trgu dela, ki so bile pravkar uveljavljene in kako naprej. Po oceni delodajalcev sprejeta delovnopravna zakonodaja ni prinesla dovolj novosti na trgu dela, ampak je le manjši korak v smeri sprememb, ki naj bi prinesle večjo prožnost in nižje stroške dela. Kje so pomanjkljivosti nove delovne zakonodaje in kaj bi bilo treba zdaj čim prej še doreči? Torej, vprašanje je sicer zelo široko, torej sam osebno kot kritik sprejemati delovne zakonodaje vidim celo vrsto pomanjkljivosti. Če pa seveda se osredotočim na tiste ključne, jih bi nekako segmentiral v tri točke. Torej, želeli smo s to zakonodajo vsaj določen okvir mednarodne primerljivosti. To pomeni, da naj bi se ta zakonodaja nekako uskladila z zakonodajo nam podobnih držav, tako po vprašanju zgodovine kot tradicije, kot nekih drugih socioloških momentov. Želeli smo morda celo na prvem mestu, da se poveča fleksibilnost, ker smo prepričani, da večja fleksibilnost pomeni večjo zaposlenost. Torej, zelo dober primer je tukaj nam sosednja Avstrija, ki ima najnižjo brezposelnost v Evropi, pa za večjo fleksibilnostjo. No in tretja zadeva, kjer smo seveda tudi popolnoma nezadovoljni, ker se ni zgodilo nič v pozitivni smeri, celo v negativni, je, da naj bi se znižali stroški tega dela. Namreč tukaj smo dobili samo neke nove dajatve, ki sicer niso izrazito visoke, vendar na teh treh segmentih, ki so ključni, torej ni bilo narejenega praktično nič. O tem, kakšni naj bodo naslednji koraki in v katero smer naj gredo, da bi v bližnji prihodnosti imeli bolje urejen trg dela, tako z vidika interesov delodajalcev kot delojemalcev, so udeleženci spregovorili na okrogli mizi. Današnja okrogla miza na Gospodarski zbornici Slovenije je pokazala, da je pred reformo trga dela še veliko dela. Kakšni so izzivi prihodnosti? Ja, tako je. Zelo jasno je bilo povedano, da delovnopravna zakonodaja, ki je bila trenutno sprejeta, je le prvi korak. Reforma trga dela je bistveno zahtevnejši projekt in seveda pričakovanja gospodarstva so velika. Pričakujemo, da se bo zdaj v maju mesecu vlada odločila za nadaljnje korake na segmentu urejanja študentskega dela, sive ekonomije, malega dela, kakor je bilo rečeno, in seveda, da bomo s socialnimi partnerji odprli tudi tiste tematike, ki jih do sedanjih pogajanjih nismo uspeli odpreti. To so pa nadomestila za bolniško odsotnost, nadomestila seveda tudi za prevoz na delo in tudi teme, ki so še vedno aktualne. Naredili smo nekaj na večji fleksibilnosti, naredili smo nekaj tudi na večji mobilnosti znotraj gospodarskih subjektov, delavcev, vendar pravijo naši člani, da je to le prvi korak in da si želijo še več in možnosti fleksibilnejšega zaposlovanja in odpuščanja. Sodelavci pravne službe GZS so podali oceno sprejetega zakona o delovnih razmerjih in nakazali usmeritve za nadaljnje spremembe ter pokazali, kako doseči njegovo uveljavitev v kolektivnih pogodbah dejavnosti. Katere so bistvene novosti nove delovnopravne zakonodaje? Bistvene novosti je sigurno skrajšanje odpovednih rokov, deloma tudi znižanje odpravnin, zmehčali so se postopki zaposlovanja, predvsem pa seveda tudi postopki odpovedi v marsikaterem segmentu, ki je zdaj pomenilo veliko formalizma, veliko nekih procesnih dejanj strani delodajalca, ki pa vemo se rajši ukvarjajo z vsebino kot pa s temi formalizmi oziroma se s formalizmi sploh ne znajo mogoče ukvarjati, je sicer ta sprememba dobrodošla. Tudi na stroških dela so bile določene spremembe, vendar lahko hitro ugotovimo, da bistveno manj od pričakovanj delodajalcev, delodajalskih organizacij. Nekatere nove institute se uvaja, med drugim tudi začasno in občasno delo za upokojence oziroma za upokojenci. Uvaja se tudi nekateri drugi instituti, ki smo jih mogoče omejeno prej v preteklosti poznali, kot so možnost odreditve ali pa enostransko odreditve upravljanja drugega dela delavcu, napotitev na čakanje na delo na domu za nižje nadomestilo, kot je veljalo do sedaj. Dobrodošle so tudi nekatere spremembe, dodatne spremembe na segmentu prožnosti in pa tudi zelo pomembno odpravljajo se številne
dosedanje administrativne ovire. Kaj pa po mnenju gospodarstva najbolj manjka? Ja, mislim, da lahko hitro zaključimo, kakšne so pomanjkljivosti te reforme trga dela. Že prej sem nakazal, na stroških dela ni bilo narejenega dovolj. Izhodišča, ki jih je ministrstvo v poletnih mesecih lanskega leta pripravljalo, so že nakazovali, da je ministrstvo slišalo zahteve, ki jih je gospodarstvo postavilo, predvsem, se pravim, ukinitev dodatka za delovno dobo, neplačan čas odmora za malico, odpravnine ob upokojitvi. To so nekako te instituti, ki nas delajo neprimerljive, nekonkurenčne z ostalimi državami članicami, predvsem če vzamemo ožje države Evropske unije. Sigurno pa je treba, in mislim, da je to zelo pomembno za poudariti, da so z vidika stroškov zelo pomembna tudi znižanja na segmentu bolniških nadomestil, osnov za nadomestila in pa seveda znižanje časa prejemanja nadomestila, ko gre to v breme delodajalca. To so ene izmed pomembnejših in sabo nosijo tudi verjetno največji prihranek za gospodarstvo. To pomeni, da bi lahko ta sredstva vlagali seveda potem bodisi v izboljšanje delovnih mest, bodisi v dvig konkurenčnosti samega gospodarstva, bodisi pa konec koncev tudi mogoče v zvišanje plač. Vendar seveda za to mora biti širši konsens, so pa to zahteve, ki smo jih že zahtevali in jih še bomo zahtevali naprej. Kakšna je veljavnost kolektivnih pogodb ob uveljavitvi novega zakona o delovnih razmerjih? Ja, takole lahko rečemo. Na preizkušnji so kolektivne pogodbe, ker se s kolektivno pogodbo samostojno ureja delovna razmerja, ampak se jih ureja tako, da ona velja vzporedno, v tem času pa velja, torej vzporedno z zakonom o delovnih razmerjih. In bo treba pogledati, preverjati posamezne kolektivne pogodbe, če so še ustrezne glede na novi zakon, kako določeni pogajalci oziroma upravni odbori določenih dejavnostih to želijo v prihodnost. Namreč nekatere kolektivne pogodbe imajo določbe, ki so precej bogate. In bo treba verjetno vsaj tiste določbe revidirati, tako da ne bodo hodile v napoto pri vsakodnevnem življenju. Kaj bodo cilji oziroma kaj so cilji v nadaljevanju pogajalskega procesa? Bi rekla tako, da na delodajalski strani lahko rečemo, da je gotovo naš cilj, da omogočimo zakon o delovnih razmerjih njegovo neposredno uveljavitev v praksi. Da ne bi določba kolektivne pogodbe bila bolj ugodna in bi namesto določbe zakona veljala kolektivna pogodba. In najbolj idealno stanje bi bilo takšno, seveda, da tudi nove spremembe zakona o delovnih razmerjih ne bi več ovirala do sedaj veljavna kolektivna pogodba. Kar pomeni, da je treba veščo pogajalsko skupino, dobro strokovno usposobljeno in pa seveda za konkretno vodenje pogajalskega procesa tudi precej potrpežljivo. Danes ste omenili vitko kolektivno pogodbo, kaj to pomeni? No, ime vitka kolektivna pogodba si je, moram reči, zmislil ali pa izumil naš strateški svet in se mi zdi en zelo lep izraz. In ko smo gledali našo zgodovino kolektivnega dogovarjanja, sem v bistvu se brez hujših težav spomnila, da imamo tako vitko kolektivno pogodbo za sabo že v letu 2006, pa v 2008 in 2009 in da je to kolektivna pogodba, ki vsebuje samo najnujnejše pravice in samo najnujnejše stroške. Tisto, kar se dodatno daje, se lahko da na podlagi akta podjetja, kolektivne pogodbe podjetja ali na podlagi pogodbe o zaposlitvi. To je ta vitka kolektivna pogodba z čim manj določbami, a ne v breme delodajalca. Je kaj novosti v reševanju sporov? Ja, kar se tiče reševanja sporov, pa ne morem mimo tega, da ne pohvalim naših pogajalcev za zakon o delovnih razmerjih, da so izposlovali tudi za mediacijske postopke enako dolg rok možnega poteka, to se pravi 3-mesečni, do sedaj je bil pa 30-dnevni in to pomeni seveda popolnoma drugačno in odprto gledanje na mehke načine reševanja sporov. To se mi zdi pa tudi zelo pozitivno, tako za delavce kot za zaposlene, kot za delodajalce
In če rečemo takole, da ima Gospodarska zbornica za sabo izkušnjo z enim zelo kvalitetnim projektom na temo nesodnega načina reševanja delovnih sporov in da bomo rekli, vzdržuje kvaliteto in strokovnost mediacijske skupine, ki je na voljo delodajalcem, se mi zdi, da je to res lep korak naprej z tega področja.